zdrav, a danes smo tukaj s posebnim razlogom in sicer je končno napočil čas, ko Malinca lansira svoj prvi premium izdelek, serum C15 Booster. Čaka nas večer poln zabave, gosti pa se že tudi počas nabirajo, tako da gremo kar pogledat. Ker se veseliva tudi tega, da bova tole sprobale in to že takoj, ko prijeva domov. Zdaj gremo pa jest, a ne? Vse je za jest. A je za jest. Po res dolgem času spet družimo z Malinco in predstavila tale super nov izdelek in jaz sem prepričana, da bo tukaj amazing, kot so vsi ostali izdelki. Kdo dela najboljše dogodke v mestu? Gospodična Malinca. Zdaj pa naredila še en serum, ki prav da je čist hud in jaz se ga že veselim sprobati. Serum C15. Booster. To je tako, odkar imam na čeli take gubice, ne, mi tale serum booster C15 pomaga, lej, kako, kad vidim tele, se kar pozna, pa zdaj že zginja potom. Dajte ga sprobati, ker je res super, mislim, pa se ima zabavati nekaj pojest, pa podružiti. Fajn bo te, čau, čau! Dogodek je končan, upam, da ste imeli z nami lepo, da boste sprobali serum in da boste mi javili vaše feedbacke. Jaz verjamem, da vam všeč. Čau, čau!